Podjetje Tevel iz Kisovca ponuja izdelke in sistemske rešitve za merjenje strupenih plinov in tudi spremljajoče servisne dejavnosti in inženiring. Vsi naši izdelke zagotavljajo varnost uporabniku, varnost v domovih, varnost v farmaciji, varnost v kemiji, varnost v podzemnih rudnikih. Tako da v primeru kakršnihkoli nevarnosti javljamo, da se je potrebno umakniti ali oziroma ukrepati. Med Tevelovimi najpomembnejšimi domačimi naročniki so Lek, Krka, Petrol, OMV, Jedrska elektrarna Krško, Helios, Pivovarna Laško, Premogovnik Velenje in drugi. Približno tretjino prihodkov ustvarijo pri poslovanju z rudniki, tretjino pa z industrijskimi in gospodinjskimi strankami. Pri njihovem poslu je pomembno certificiranje za naprave v eksplozijsko ogroženi atmosferi. Imajo ustrezne certifikate ISO in ATEX. Za nekatere izdelke pridobijo certifikate doma, druge vozijo na certificiranje v tujino. Kaj vključuje celostna rešitev pri merjenju strupenih in eksplozivnih plinov? Celotna rešitev, če se nagnemo na pomembnejše aplikacije, pomeni, da naredimo od softvera, se pravi, začnemo z meritvijo plina, obdelujemo podatke, posredujemo naprej uporabniku, alarmna stanja softversko obdelamo, naredimo skado in v bistvu prijazno uporabnikom. Okoli 30% prodaje ustvarijo na tujih trgih, v prihodnjih 5 letih pa nameravajo dvigniti delež izvoza na 70 ali celo 80% prodaje. Glavni izvozni trgi naši trenutno se nahajajo v državah, naj rečem, tretjega sveta, oziroma ne evropskih državah, Bosna, Turčija, Kazahstan, Bangladeš, poskušamo v Dubaju in v Iranu. Izdelke in rešitve za rudarstvo imajo dobro razvite. V Zahodnji Evropi ni večjega ponudnika. Vlagajo pa v razvoj novih izdelkov in rešitev za industrijo, ter pri tem sodelujejo z nekaterimi največjimi slovenskimi podjetji.